Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja. Sobota, 3. februar je že in po noči se je dovršil zadnji krajec z luno v škorpionu, kar vas intuitivno poveže z dinamiko zaključevanja. Spontano boste torej začeli zaključevati stvari in se veseliti zaključka ter možnosti za novosti, ki vam jih bo posledično prineslo življenje. Dobro sta povezana Venera in črna luna uporniška Lilit, kar okrepi vašo seksualno energijo, za katero je dobro, da je ne zatirate in prav tako prehitro ne podelite z drugimi, temveč ji dovolite, da vas sproža samozdravljanje in prebujanje telesa in duha. Vrtnarstvo je čas za list, za sajenje in saditev in nego listnatih rož ter listnate zelenjave, ki naj bi jo tudi več uživali te dni. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, raki, tehnice, strelci in kozorogi. Barva dneva je danes temno vijolična. Pa srečno!